wa? Ja, lach ja. Yes. Tina, ti baš nisi iz tega filma, je. Ej, kam bomo pa dali brošeje, da jih bo sploh videti? Nikamor, ne? Ej, lahko, zdaj sem nekaj. Prestrašen look na Mihatovem obrazu. Naj! Jerry Pot! Ok, mislim, da je ono kule, dobro. Ok, cool, next. Ajde. Zerakam vse, lepo vstanem. Ti si odrekal. Ne, to je lepšno. Ne, shaker. Mislim, samo tak, kak se boš bolj nazaj nagli, da se zdi nagli. Tak se boš. Tak se boš. Na isto, da je ono kjer mislim. Vedno, ok. Čepo! Čepo! Ok, kamera. Čepo! Skoliče mi to se dela, zami da. Oni so... Ne, kul je, kul. Zdaj bi že bila na jahti, je. Ok, kul. Pa gremo, zdaj pa. Kar vse. Ona še je jackpot. Zdaj si ste veš, ko so tam. Ja. On zdaj tu jackpot, pa pa se brati cele granice, to se ve, ne. Če je stvari kule. Se zgrnete zlato, to se tare, skajanje. Ja, si začneš divjak. Ne bo nobenega znaka. Ok? Po 5 sekundah ti začneš. Pa bomo tako furno, malo pogledaj, kot se ti skakaj. Ok. Ok, zdaj ti sem snil vse, ne da bom si izgled. Jaz ne bom. Zelo ne veš, da te snil. Je kao dokumentar snijamo, daj. Sam ne ustriš. Ja, ustrim. Če to direš, ne moram. Zna za vano. Ola, kako zameš, da daješ in ne, dobro, ne rabiš nič nest. Če še začeli nismo. Kako da, ne? To velik kader mi je z baloni pa to. Oh, fuck, stari. Cis bo še zabavno. Super, bo jaz to večatel. Pa ne zaradi balona. Lahko bom jaz to baralna, pa ne bi ropšil. Ja, če zajemo. Ful bo zabavno, pa ne zaradi balona. Zdaj pa vse to ful šmega. Zdaj ta, tukaj je šum. O, kako lep blur lahko te narediš. Gled, uuuuj. Ali pa boš ti, lej, najprej signal te ena, ko daš preneseš. Kva stojala, ne? Ja, ali so bolj wobbly. Kaj so pa lučke? Marko, dobro se ti pogleda. Teta luč je ful dobra. Vse je v bistvu, vse luče je ful vreda. Vaka, vidim. To pa reče mi, zato bo pol vse na veselje. Na vse na veselje, tega pa ne za kaj. Čepavak, ne? Ne, dokaj je vredo. Zastrem to. Jaz ne morem snemat, ker še nijam. Jaz ne snemam. Jaz še nijam. No, se tu sam pravi. Ja, di. Vržem, ja vržem. Kul je.
lahko pa ga še malo pred njega, ampak tako je super. Ok, damo tu na eno.